Mitja, kam greš? Ma tako, ne, en potep. En izlet. Ja? Na Koroško. Kdaj prideš na cilj? Upam, če bo vse posrečil v torek. Srečno. Hvala. In ti kot prvi spremljevalc, kakšna je izjava za tisk? Mislim, da se bo dobro držal. Ja? Če ne ga bo treba pa malo spodbost. Malo spodbost. Pa, prvo štafeto. Ja, Simo. Jaz mislim iti do Slavnika, pol pa bomo videli naprej. Greš še z njim do Radelj? Bomo videli, kako bojo noge. Ja. Sonce prihaja. Ja, odlično. Koliko lepo prihaja. Štab, čez eno minuto. Ja, pa res? Simo te. Da nisem preveč grozen, da ne preveč grozno zgleda. Ja, pa, zdaj se moraš lepo postrič in zrihtat, ne? Tako. Ja, pač, pot res ni najbolj označena in kakšno obvestilo o zapori mostov čez Savo bi tudi prišli fajn. Koliko kilometrov si zdaj šenkal danes? Enih 10 zagotovo. Bravo, ti paše pica, ne? Ja, ja. Kjera na nekoncih, zelo stavljena. Ja, gledam pa Mitja pogledat. Veš, kaj sem bil že pripravljen, ti se da doma roč nič, ne? In tam... Bolj malo jih je. Dovolj. Čau, Lučka. Verjetno najmlajša navijačica, ne? Ja. Slikamo. Znamo na dva. Ja, ja. Pa da ne bo. So far, so good. Sonce je. Bomo že zdrmali. In mi smo forni. Tako. Bravo. Ja, za začeli čak. Vse ti praben. Je tle ta Marija Četa oziroma sem čez. Ampak čim je bila strmina, pa še gre. Super, super počutje. Za teh so malo problemi, ampak noge so še močne, hoja v klanec gre. Spremljevalci so itak super, pa jutri pa do konca. Sam pridi. Tukaj imaš vse. Imamo sandvič, imamo Coca-Cola. Ne, sandvič. To je tale, tira mi su. Žlička je tle. To je to. Ja, pa to pa boli. Ja, res je. Prva izjava pa je. Dost manj. Dost manj. Hvala vsem, pri mnogim tekačem, ki ste mi spremljali. Brez vas mi ne bi uspelo. Človek bo
brez katerega snema? Dobro. Ja, snema. Človek brez katerega vse to ne bi bilo mogoče. Slišal? Z veseljem. Ti si kriv. Bravo. Niča, čestitamo. Pa še drugič. Čestitamo. Prvo šefa, ta glavna dva šefa.